organizatorji imamo privilegij, da najprej predstavimo projekt Plastice. Šel bom zelo hitro skozi preveč prosojnic, to vam že vnaprej povem. Jaz sem koordinator tega projekta, vodilni partner je Kemijski inštitut v Ljubljani, laboratorij za polimerno kemijo in tehnologijo. Prosojnice so v angleščini, pa na to nikogar ne moti. Če gremo k samemu imenu našega projekta, inovativni razvoj vrednostne verige za trajnostno plastiko v Srednji Evropi. Tukaj je nekaj poudarkov, ki so ključni, torej vrednostna veriga, trajnostna plastika, Srednja Evropa. To je naš fokus. Iz česa smo izhajali pri pripravi projekta? Iz enostavnega dejstva, da uporaba plastike zelo močno narašča, še vedno, torej narašča že zadnjih 50-70 let, bi rekel, močno in to ne popušča. Iz tega sedaj pravzaprav izhajajo zaznavni pritiski na okolje in ena torej, rešitev je, ne da se odpovemo plastiki, temveč da uporabljamo plastiko na boljši način in morda boljšo plastiko, torej bolj trajnostne materijale in trajnostne uporabe. Ključno izhodišče za Srednjo Evropo pa je bilo tudi to, da imamo v tem področju dejansko zelo dobro znanost. Znanost, ki je na svetovnem nivoju, hkrati pa imamo bistveno manj uporab kot v drugih regijah. Če se primerjamo za Zahodno Evropo, je uporaba novih trajnostnih oblik plastike, pa pojdimo kar k našemu ključni skupini materijalov, torej bioplastika, bistveno manj. Torej, uporaba je manjša, proizvodnja je manjša, torej vse tiste končne aktivnosti nekako manjkajo, medtem ko znanost imamo dobro. In tukaj gre za nek razkorak, ki smo ga želeli se lotiti. Pomembno je, da ta projekt ni raziskovalni projekt, torej v projektu ne delamo znanstvenih raziskav, jih tudi ne smemo delati. Gre za promocijo in gre za ustvarjanje pogojev, da pride do večje uporabe teh materialov. Torej, eno od tega je seveda informiranje, da v vseh členih vrednostne verige je znana informacija, kaj ponujajo, kakšni so in tako naprej. In seveda ustvarjanje določenih pogojev, naprimer pogojev za certificiranje ali stikov, predvsem tudi stikov med raziskovalno sfero in potencialnimi uporabniki, da bi do te uporabe prišlo. Jaz ne bom šel skozi vse detajle, ki so napisani tu na prosojnicah. Nekaj ključnih rezultatov, ki smo si jih zastavili v projektu, je tu navedenih. Torej, mislim, da je pomemben element so nacionalne informacijske točke. Te smo rekli, da bomo postavili v vseh državah, ki sodelujejo v projektu. No, izkazalo se je, da pravzaprav to sedaj obstaja tudi v mnogih drugih državah. Namen je, da imaš neko točko, kjer lahko dobiš neobremenjeno informacijo o teh materialih, kaj ponujajo in tudi morda povezavah, ki ti lahko služijo pri nekako odpiranju tega področja. Neobremenjeno, zakaj je to pomembno? Zato, ker vsi, ki ste kadarkoli iskali podatke o bioplastiki, veste, da dobite lahko mnogo podatkov, a ti podatki so med seboj zelo pogosto protislovni, si nasprotujejo in na koncu običajno to povzroči relativno veliko zmedo. Težko se je odločiti, zdaj, kateremu viru bi verjel, vsi izgledajo zelo lepo, prepričljivi pravzaprav, edino nasprotujejo si. Seveda, temu je tako, ker je med podatki, ki jih dobimo, seveda mnogo takšnih, kjer je zadaj nek zelo specifičen namen, in potem vsakdo prikazuje na svoj način neke parcialne podatke. Mi želimo to preprečiti, ker mislimo, da je to velika ovira pravzaprav v
v uporabi. Jaz sem veliko krat že slišal od potencijalnih uporabnikov, ki so se zanimali, da jih je to dejansko zmotilo in morda celo povzročilo, da so odstopili od nadaljnjih korakov, ki bi vodili do uporabe novih materialov ali vsaj preizkusa teh. Potem pa imamo še kar nekaj informacij, ki smo jih pripravili v okviru projekta. Recimo tukaj je nekaj brošur na tako temo. Zdaj, te brošure so na razpolago seveda v vseh jezikih držav, ki sodeluje, tako da imamo tudi v slovenščini zdaj nekaj materialov, ki upam, da se jih bo uporabljalo. Vsaj zaenkrat vidim, da se jih uporablja kot vir na različnih nivojih in to je pravzaprav namen. Torej, ta projekt nima namena, da razvije nove materiale, nove uporabe ali kaj takšnega, temveč samo, da odpira možnosti in da vse pravzaprav, kar je narejeno v projektu, mora biti javno. To je tudi nekaj, kar je pogoj. Ne gre za to, da se preferira neko podjetje, da se jim omogoča pač nek razvoj. Če sodelujemo z nekom, morajo biti vsi rezultati javno dostopni in tudi uporabljeni zgolj kot primer. Omenil bi mogoče tukaj še certifikacijski portal za certificiranje bioplastike, ki smo ga razvili v Sloveniji in na Slovaškem. To je spet en tak zelo jasen ukrep. Torej, mogoče bi to prestopil. Tukaj so navedeni naši partnerji, ki prihajajo iz štirih držav, Slovenije, Slovaške, Poljske in Italije. Torej, na tej sliki simbolično prikazujemo vrednostno verigo od proizvajalca do odpadka. In vidite, da imamo partnerje po vsej vrednostni verigi. Nekaj imamo povezovalnih partnerjev, to je center za embalažo na Poljskem in potem en v bistvu industrijski grozd iz Italije. To so povezovalni partnerji. Potem imamo pa še celo serijo partnerjev, recimo centrov znanja, ki so lahko inštituti, univerze, naprimer center odličnosti in tako naprej, center Poljske akademije znanosti. To je pa osnova, ki nudi v bistvu te neobremenjene, znanstveno preverjene podatke in želimo pravzaprav to, recimo, dobro znanost uporabiti, da podkrepimo in okrepimo ta segment, da imamo partnerje po celi vrednostni verigi, seveda namen, da preverimo stanje na vseh korakih, seveda tega koraka ne moramo kriti, ne? Zato ker izhodišče je, da na vsakem koraku vrednostne verige se pojavljajo določene težave, ali je to majhen obseg proizvodne, ali je pomankanje informacij, ali nerazumevanje, recimo, certificiranja, oznak, tako naprej, potem ravnanje za odpadke, kaj s temi materiali, ko postane odpadek. Skupni učinek vseh teh majhnih omejitev, ne, je pravzaprav, da ta veriga ne teče tako, kot bi lahko in kot bi si želeli, da bi dosegli in presegli pravzaprav tist problem, ki sem ga izpostavil do začetka, velike obremenitve, ki izhaja iz vedno večje uporabe plastike. Jaz bom predstavil par izvedbenih primerov, ki smo jih naredili v projektu, nekaj povedal o certifikacijskih portalih, potem o nacionalnih informacijskih točkah, tudi o širjenju in zaključil z nekaj zaključki. V izvedbenem, torej v delovnem sklopu 3 smo izvedli kar nekaj izvedbenih primerov, ki so imeli namen preizkusiti določene točke, kjer se zatika celoten proces. Zdaj, ena zadeva je bila, ko dobiš bioplastiko, je ne moreš razločiti od druge, recimo, konvencionalne plastike, če ni posebej označena. Ne? Torej, gre za oznake. Po drugi strani pa tudi vprašanje, ko ta zaide v odpadke, ne, ali lahko to plastiko na nek način ločiš. In pravzaprav eno od pristopov je, da se plastiko označi, da jo lahko identificiraš, lahko ročno s pomočjo neke naprave ali pa seveda tudi avtomatsko. En od pristopov je, da uporabimo UV, torej ultraviolična barvila v obliki master batcha,
Ta del so izvajali na Poljskem, torej pripravili so masterbatche, jih uporabili v folijah, v filmih, a se to kaj vidi pravzaprav? Torej 1% tamle pod UV svetilko, namen je, da pod UV svetilko ne, natančno vidiš pravzaprav, kater material je označen, kater ne, in veš, da tisto označen je bil razgradljiv, torej gre lahko svojo pot. Ne. Gledajo so obstojnost in tudi primer pravzaprav med realnimi odpadki, ne, tukaj so odpadki, kot jih vidimo, ne, potem pa pod ultraviolično svetlobo se natančno vidi, kateri deli pravzaprav so označeni. To smo naredili tudi na drug način, z tiskom, kjer smo uporabili tako ultraviolične barvila, kot infrardeča barvila. Zakaj infrardeča? To je malo bolj nenavadno, ne? Zato ker ultraviolična barvila se uporabi pri denarju, torej določeni deli spektra so porabljeni, da rečem, pa tudi neki oziri varnosti so tukaj v igri, ne? Ker ne želimo dati prav vsakomur na razpolago materijale, ki se jih uporablja za proizvodno denarja, ne? Za pripravo denarja. Torej, IR spektr, to je bilo delano v Sloveniji, to je delo Polimat v povezavi z z Gizon Plastih, z Poliekom. Ne? Potem naprej naslednji poskus z UV tiskom, torej UV markerji za tisk, je bilo pa delano v Plasti, tudi v Sloveniji. To je pravzaprav zelo lepo šlo. Tukaj smo dobili nekaj občutka tudi, kako te markerje lahko uporabljamo. Torej, recimo, ta stvar je šla zelo lepo in mislim, da je pravzaprav možno to implementirati relativno enostavno. Če gremo naprej na naslednji primer v povezavi z podjetjem Tosama, nanaša se na higijenske oziroma sanitarne izdelke. To so izdelki, ki hitro romajo v odpadke po uporabi, vsebujejo pa tudi plastiko, pomislek je bil, torej, da se uporabi biorazgradljivo plastiko. Pogledali smo, kakšne možne uporabe so, lahko gre za tamponske aplikatorje, potem za embalažo, naprimer za pincete, ki se jih uporablja pri operacijah, lahko so to paličice za ušesa, čistiti in tako naprej. Pokazal bom dva primera, torej veliko smo se ukvarjali z aplikatorjem. Tukaj namreč ni materiala, ki bi bil pripravljen za to uporabo, gre pa tudi za zelo specifične zahteve. Namreč ta aplikator mora biti mehak, relativno mehak material, ne sme postajati krhek, tako da pa relativno tanke stene mora imeti. Ne? Način proizvodne pa je injekcijsko brizganje, tako da moramo imeti seveda primeren material. Ta material smo kar dolgo iskali, sedaj ga imamo, šli smo pa recimo skozi, mislim, okoli 6 vrst materialov, ki smo jih preizkusili na teh proizvodnih napravah. Podobno smo poskušali, torej predvsem nek material imam tukaj na osnovi polihidroksialkanoatov za pincete, ki se jih uporablja pri operacijah. To so izdelki, ki so narejeni običajno iz polipropilena, ki se jih seveda odvrže. V tem primeru gre za izdelek, ki mora biti steriliziran. Smo preverili, kako se obnaša pri sterilizaciji. Torej, izdelek smo lahko naredili, ima primerne lastnosti, deluje, vse je v redu. Ne? Ni pa primeren za sterilizacijo, ki jo uporabljajo v podjetju, torej za paro, ker se takrat rahlo deformira in izgubimo tisto optimalno obliko. Ne? Torej, to je bila tukaj, je bil nek zaključek. Zdaj, zaključek iz tega ven je pravzaprav, da če nimaš materiala, ki bi ustrezal tvojim zahtevam, oziroma če so tvoje zahteve izven nekih zelo običajnih potreb, torej če ne delaš recimo folije, se moraš kar dosti ukvarjati s tem, da material dobiš, oziroma da ti ga nekdo celo sformulira za tvojo uporabo. Drugačen primer smo imeli, ko smo šli
poskusiti za proizvodno slamic za pitje. To je delalo podjetje Pepiplast v Šempetru. Oni imajo veliko proizvodno tega, tukaj si lahko gledate, kako to zgleda, ne? Saj upam, da kaj vidite. Torej, ta proizvodna je zelo optimizirana, zelo hitra, tako da material mora odlično delovati v danih pogojih. Odlično. Drugače ne gre linija, ker je prehitra. Na tem primeru smo lahko dobili material od proizvajalca Novamont, ki je tudi del projekta, ki je že bil uporabljen za slamice. Torej, v tem primeru smo porabili pravzaprav en dan z zelo dobrim operaterjem na opremi, seveda, ne, ki je upoznal detajle, da smo lahko prišli do prave proizvodnje. Brez težav pravzaprav. Ne. In tukaj je ta razlika od tistega primera prej, ne, ker ni materiala, tukaj, kjer material pravzaprav je, ne, kako hitro lahko to uvedeš. Ne. Ključen element. Ker slamice prihajajo v stik z živili, smo naredili tudi nekaj poskusov, kako se bioplastike obnašajo v stiku z živili. Teh podatkov verjetno ne boste našli, ker jih skoraj da ni. Ne? To je prav zanimivo, ne? Čeprav je to zelo ključen segment. Izkazalo se je, da polimlečna kislina običajno nima nobenih težav z migracijami. To so bili testi, ki so narejeni po standardnem postopku, tako da bi bili primerni pravzaprav za certificiranje. Ne? Torej, PLA, polimlečna kislina, brez težav, polihidroksialkanoati so bile migracije, mislim, da čez mejo, ne? Tako da, ampak nismo uporabljali posebnih vrst polihidroksialkanoatov za stik z hrano. Medtem ko razne mešanice z škrobom so pa bile nekako na meji. Ne? Tako da, jaz mislim, da je to pomembna zadeva, ker nimamo dovolj podatkov. Naši italijanski partneri so se lotili drugačnega primera. Želeli so narediti tiste vezi, ki se jih uporablja v kmetijstvu za privezovanje, ne vem, paradižnika ali česarkoli. Ne? Torej, trenutno se uporablja polipropilenske vezi, dela se jih tako, da se jih ekstrudira, potem raztegne pa zvije. Ne, torej, tehnologija je popolnoma znana, iskali smo možnost, ne, da bi naredili to iz biorazgradljivega materiala, ki bi bil razgradljiv tudi v zemlji. Namreč v kmetijstvu zelo pogosto te vezice padajo v zemljo in potem imamo polipropilenske odpadke v zemlji. To dolgoročno ni najboljša rešitev. V tem primeru smo se dejansko kar dosti ukvarjali zopet z iskanjem materiala. Del težave je bilo v tem, da smo morali imeti večjo količino, tam med 500 in 700 kg, da je ta proces lahko bil res testiran primerno na industrijskem nivoju. Na koncu smo našli material, to je bil bionol, ki je pravzaprav zadostil mehanskim zahtevam, da se ga je predelovati. V bistvu dobre vezice so nastale. Zaenkrat je tu omejitev pravzaprav cena, da je ta material dražji, zato ta stvar trenutno ni šla naprej. Mi je bilo pa meni osebno zanimivo, ne, ko sem bil lansko leto na sejmu KAU v Düsseldorfu, ne, je BASF kazal točno takšno uporabo. Ne, svojimi materiali seveda, tako da mislim, da smo zelo blizu tega, kar je trenutno izziv. Ena analiza življenjskega cikla je bila tudi narejena na Mercatorjevih vrečkah. Vprašanje je bilo, katera vrečka ima boljši rezultat in kako se ti primerjajo z vrečkami iz biorazgradljivega materiala. Šlo je za običajno vrečko, torej tisto tanko, ki jo vsi uporabljajo, za trajno vrečko, ki jo ponuja Mercator in seveda za eno biorazgradljivo vrečko. To so delali na Fakulteti za strojništvo Univerze v Ljubljani. Mogoče je vse skupaj preveč obsežno, ampak šli so od začetka, torej od proizvodne materiala do ravnanja z odpadki. To je bil relativno zahteven poskus, bi rekel, tukaj je primer scheme za
polipropilensko vrečko, ta je trajna, ne? Torej grejo od samega materiala pa do potem ravnanja z odpadki, recimo sežig, deponija, kolikšen delež in tako naprej. Kakšen je bil rezultat? Pravzaprav nismo vedeli, kakšen bo rezultat. Ne? Zanimivo pa je, da pravzaprav vrečka iz mater bi materiala, torej to je bil model, ki smo ga vzeli, Novomontov material, se relativno dobro izkazal in je bil konkurenčen drugim vrstam. Trajna je seveda drugačna, ampak tista običajna, ne, tam je pa že kar konkurenčen material. Torej, tista fama, ne, da ti materiali so sicer biorazgradljivi, pa ne vem kaj, bio vse, ne, ampak prinašajo s seboj toliko obremenitev že v proizvodni, ne, pravzaprav ne drži. Ne. So konkurenčni. Zanimivo pa je, ne, seveda, da naprej ravno ravnanje, ki ga želiš pri biorazgradljivih materialih, da kompostiraš, ne, ti proizvaja CO2 in ti torej to dela negativno pri tvoji analizi, ne, kar je protislovno, tega ne pričakujemo, seveda ne razmišljamo tako, ampak tako pravzaprav je. Ne. Rezultat bi bil boljši, ne, torej, če material ne bi spreminjali CO2. Je pa res, da seveda, ker je narejen, naprimer v tem primeru delno je škroba, ki je obnovljiv vir, imaš pa tam plus. Ne. Ampak torej, ta zadeva, vsi te primeri, ne, so objavljeni pravzaprav v eni od naših brošur, ne, to jih imate tukaj lahko v obliki postra, ne, postre smo naredili, potem so pa tudi objavljeni, tako da za detajle lahko dobite vse detajle, tako da niste odvisni samo od teh par besed, ki jih namenamo vsakem primeru. Lotili smo se tudi kompostiranje, to so delali partnerji na Poljskem, kjer so sestavili celo schemo, da so naredili vrečke, potem so z lokalno trgovsko verigo so uredili tudi zbiranje in šli potem od zbiranja tudi do kompostiranja v kontejnerskih kompostnikih, torej velikih kontejnerjih, ne, in so to opisali. Pravzaprav se kompostiranje lotevamo ta hip tudi v Sloveniji in imamo ravno sedaj pravzaprav končne priprave, da naredimo realen poskus v industrijskem kompostiranju z neko realno količino biorazgradljivih vrečk. Da vidimo, ali se te uklapljajo v tehnološki proces. Moramo pa to narediti do septembra. Certifikacijske portale sem omenil. Te smo odprli v Sloveniji in na Slovaškem. Namen je, da lahko izdelke certificiramo tudi v domačem jeziku, dobimo podatke v domačem jeziku, imamo kontakt v državi. Torej, ni treba ne vem kam drugam se obračati. Upamo, da bi to pomagalo pri širjenju uporabe certifikatov. Zakaj je certifikat pomemben? Zato, ker nudi garancijo, da je material neke vrste. Ne, da je recimo biorazgradljiv, da je primeren za industrijsko kompostiranje ali da je bioosnovan, karkoli. Če mi samo napišemo neko trditev na material, na izdelek, ne, je to dvomljivo, za tem nič ne stoji. Če imaš certifikat s številko, ki ga lahko vsak hip preverimo, seveda je pa tukaj zadaj garancija. Ne. Tako da jaz močno podpiram certificiranje, vem, da je tukaj nek strošek vključen, ampak mislim, da je vreden tega, zato ker kdo resno vstopa v to področje, ne, se ne ukvarja z raznimi, bom grdo rekel, brezveznimi izjavami, pa se ne še tako lepo slišijo, ki jih tiskajo na izdelke, ne, ne grejo certifikat narediti, ker to je stvar, ki je trdna. Ne. Recimo v Sloveniji mislim, da ta hip nimamo izdelka, ki bi bil certificiran. Kar kaže, ne, v bistvu, kje nam določene zadeve manjkajo. Ta portal trenutno testiramo, ampak je že v uporabi. Nacionalne informacijske točke sem omenil. No, to smo začeli. Ne. Nacionalna informacijska točka ponuja vse tele razne zadeve, ki jih mi pripravljamo, kontakte daje, tako naprej. Ne. Obstaja virtualno na naslovu sustainableplastics.eu in ko smo to začeli delati, ne, smo zelo hitro ugotovili, da pravzaprav to takole zgleda, ne, sam portal, klikneš na zastavco, pa te vrže na nacionalno
točko. Ne? No, ampak ko smo ugotovili, da pač svoje smo naredili, ne, smo rekli, da se to lahko repliciramo in tudi interes je bil drugod. Ne? Tako da zdaj boste videli, tukaj imamo, kaj so, Romunija, Srbija, Mađarska, Indonezija, Turčija, tudi Velika Britanija. Ne? Tako da to se da v bistvu replicirati. In tukaj smo naredili neko platformo, ki mislim, da bo zanimiva tudi za vnaprej. Še kar nekaj interesa imamo naprej in tudi željo, da to razširimo. Tukaj le omenjam, ne, recimo Avstrija, Hrvaška, Bulgarija, Turčija je že gor, Egipt, tako da tudi Indija je tam omenjena. Tako da bi želeli s tem nadaljevati, ker mislim, da je zelo zanimiva platforma. Nekaj je tudi prav zanimivo, ne, da kakorkoli se zdi, da vsi znamo angleško pa tako naprej, ne, moram reči, da so te razne publikacije v slovenskem jeziku zelo lepo sprejete. To sem že večkrat zdaj videl in mislim, da je pomembno, da imamo v slovenščini tudi te materiale. Mi se ukvarjamo s tem, da širimo te informacije in čisto enostavno povedam, poskušamo nagovoriti vse, torej kogarkoli, ki ga lahko ujamemo pravzaprav in mu to predstaviti. To so lahko nevladne organizacije, industrija, učitelji, raziskovalci. Imeli smo recimo debato nedavno, kaj 10 dni nazaj, z 4 gimnazijami. Imeli smo recimo stik tudi z 2 filmoma, Plastic Fantastic, ste verjetno že slišali, videli. Recimo tudi film Smeti smo sponzorirali, premiero in tako naprej imamo. Svoj lastni YouTube kanal sem ga imel, Facebook stran imamo, imeli smo 4 konference. Septembra bomo imeli v Slovenj Gracu zopet za VŠTP skupaj konferenco. Poskušamo pa zelo urediti tudi, da bi preko European Bioplastic za morebitne člane, ki bi jih zanimalo članstvo v tej organizaciji, to je krovna organizacija na področju bioplastike v Evropi, da bi za člane iz recimo vzhodnega dela ali pa iz srednje Evrope, da tako rečem, omogočil nek znižen poskus, neko znižano poskusno članstvo in upam, da bomo v tem tudi uspeli. Zanimivo je, ne, oni nimajo mislim, da imajo enega člana z Poljske, ne, in to je to, ne, ker spet kaže, kje je srednja Evropa v tem področju. Znanost ja, uporaba ne. Zaključki moji, torej gre za neraziskovalni projekt. Ne? Pa to pravzaprav ni slabo, ne? Ker ti omogoča, da se ti ne ukvarjaš z rezultatom svoje raziskave in poskušaš prikazati, kako je to uporabno, pa najti uporabe za to. Ampak si neobremenjen s tem, čigav material je, ti se ukvarjaš pravzaprav z bolj splošnim pristopom in si neobremenjen s tem. To je pravzaprav zanimivo, jaz tega od začetka nisem razumel, ne? Pa sem zdaj dojel, ko sem se nekaj časa s tem ukvarjal. Moram reči, da je težko v kakšnih raziskovalnih inštitucijah sprejeti ta koncept neraziskovalnega projekta, pa kakšne možnosti odpira in ponuja. Mislim, da odpira zelo velike možnosti, mislim, da te projekti, da bi takih projektov morali biti v bistvu več. Zato, ker ti generalno odpirajo možnosti. Prepričan sem, res v to trdno verjamem, ne, da smo z delom na projektu dosegali kar dost, da z tem ustrajnim ukvarjanjem za promocijo smo dejansko promocijo dosegali in tudi dvignili interes. Smo v projektu dosegli vsaj 160 podjetij, imeli smo okoli 20 dogodkov, tega ne vem koliko več, mislim, da 7 ali celo več v Sloveniji. Imamo nove torej razne informacije, ki so v neki obliki, da jih lahko uporabljamo. Bom pa priznal, ne, da seveda nikakor, to pa res, nismo uspeli preseči pravzaprav tega razkoraka med znanostjo in raziskavami in uporabo. To mislim, da je pa velik cilj, ki še vedno ostaja izziv za naprej. Tako da s tem bi jaz zaključil in se najlepše zahvaljujem za vašo pozornost.